To je pravilno, pravilno grajena kamnita gradnja in zaradi tega je tudi potresni načel. Lep rastoč pozdrav, Daniel Motaln iz ekipe Naj raste z vami. Javljam se iz Aljaževe posesti, kjer smo se zbrali permakulturniki iz različnih strok in opravili opazovanje. Del opazovanja je bil tudi, da smo določili, kakšno je trenutno stanje objektov, ki že stojijo na tej posesti, in zato zdaj prepuščam besedo Joštu in Vesni, ki bota komentirala, kakšno je trenutno stanje kozovca oziroma skednja, ki ga vidite za mano. Največja problematika je to, kar ponavadi probamo prepoznati, pa pač tudi nadgraditi ali pa pač spremeniti. Oziroma, je ta objekt primeren za prenovo, a je pač to, kar je klasika Slovencev, da podremo pa novo naredimo. Ne? Jaz sam osebno zagovarjam prenove, če pač vidim, da je še smiselno. Mislim, mora zadostiti tudi potrebama, ne? Človeka, ki bo z novo vsebino na polno prostor. Ne? Ja, res je. Namembnost tega prostora se spreminja. Predvsem to, kar jaz razumem Aljaža, je, da bi en del pač imel neko delavnico ali pa recimo shranjevalni prostor, drug del bi bil pa namenjen ljudem za delavnice, pa mora biti tudi eventualno za spanje na seniku ali pa kaj takega. Ena druga ideja pa je, da bi se to naredila prav iz tega bivanska hiša, ampak da bi se ohranili to arhitekturo. Kar sam vidim, je najprej se vpraša, da sploh je konstrukcija primerna, da sploh v to smer razmišljaš, a je dovolj, da sam nekaj nadgradiš, pa imaš za to morbit prehodno rabo, no? Z rahlo nadvišeno namembnostjo, ne pa čist novo namembnostjo. Bistvo je zmeraj, da gledaš nosilno konstrukcijo. Se pravi, če je nosilna konstrukcija zdrava, če je nosilna konstrukcija, še vedno ohranja svojo prvotno funkcijo, poj načeloma si na dobri poti, da lahko hišo prenoviš, pa se splača. En del je lesena nosilna konstrukcija, en del je kamnita nosilna konstrukcija. V tem primeru deluje vsaka za sebe. Klepalične konstrukcije, tam so pač so stene tiste, ki prenašajo obtežbo. Ne? Ampak kar sem recimo sam na hitro pregledal, ta objekt je bilo predvsem problem pri lesenem delu, da nima temeljev. Pri kamnitem delu, ki pa načeloma nima temeljev oziroma so temelji kamniti, je pa problem to, da ga je vsem nekaj izrukal. Zdaj, ali voda ali pa potres, to je ponavadi tist, kar vpliva na te konstrukcije. Če pogledamo malo recimo to našo staro gradno oziroma kako se je oddelali kamnite hiše, je to en zelo lep primer šivanja roba kamnitega. V bistvu je to je pravilno grajena kamnita gradna in zaradi tega je tudi potresni načel. Tam zadej lahko vidimo eno razpoko, ki pa jo predvidevam, da jo povzročila voda. Stena se je nagnila ven iz svoje ravnovesne lege, ampak kar sem gledal, lesena konstrukcija ne leži na tisti steni, se pravi, ni neposredno statičnega vpliva na lesen del. Ampak to ne pomeni, da je na rab sanacije. Sicer velikrat pa vidimo te razpoke, ki se naredijo na teh vogalih in tudi temu je treba dati določeno pozornost. Kle recimo, da statika govori o tem, da lahko pride do izpadanja tega roba, če bi prišlo do potresa, ampak spet, če je namembnost tega delavnica, da ni to nek bivanski prostor, lahko ali z minimalnimi posegi ali pa mora biti že z obstoječo konstrukcijo pač zagotoviš te pogoje. Samo je verjetno tudi odvisna, ne, koliko globoka je razpoka, če je to površinska razpoka, če je skozi celo steno razpoka. Tako je, če gre razpoka skozi, pa vemo, da se je v bistvu cela stena premaknila, če je površinska, pomeni, da se je nek pač tak lokalni premik na steni naredil ali pa celo površinski, se pravi na fasadi. Samo v metu je. Ja. Kar je največja problematika teh sten, ki so okopane delno v zemljo, so to,
da voda iz zaledja ni pravilno drenirana oziroma jo zamaka in s tem spira fuge, te so ponavadi grajene iz blata, kar je vezivno sredstvo in kad to spere, se začne stena podirati. Se pravi, bistvo je, da rešeš zagatno vodo, se pravi tisto zaledno vodo, da jo preč spileš. Pa meteorno vodo dobro reši, ne? Pa meteorna voda, to je pa kuj druga stvar, se pravi ne, da gre k temeljem ali pa da gre zadej za steno, ampak da gre to res nekam preč, pa da tam pojal ponika ali pa se pač prosto prilivo odvisen od pogojev. Zdaj, kar se pa tiče lesene konstrukcije, je pa tako. Če pogledamo ta toplar klele, on je v bistvu njegova namenjenost je bila, da shranjuje pridelek, recimo seno, koruza, tako naprej. Spodi so shranjevali kakšne stroje, kakšen les, kakšne druge orodja pa tako. In zdaj, ker mi hočemo spremeniti to namenjenost, ker hočemo dati recimo ljudi gor spati, če bi to res do tega prišlo, moramo kar dobro razmisliti, a so še vse te vezi, lesne vezi, dovolj dobre, pa a so preseki teh nosilnih stebrov, pa nosilcev, pa horizontalnih, dovolj veliki, pa dovolj zdravi, da bojo novo obtežbo predvideno prenesel. Tako da, kar sem jaz ta toplar gledal, je tako. Jaz smo pravim toplar, čeprav je ta del toplar, klele pa v bistvu kašča, pa zidanca oziroma zidana kleta. Ne? Tako, no, kar sem tega gledal, ima kar nekaj problemov s premiki in to kar dost velikimi premiki posedanja temeljev. Kako sem rekel, te štirje stebri nimajo temeljev oziroma so postavljeni na en kamen in skozi stoletje, ki pač tako funkcionira, pa vsa ta voda, pa vse to, kar se dogaja, je to začel preprosto dol lest. In ki je začel dol lest, je začel komplet konstrukcijo premikati. Tako da tudi, če greš gor, v zgorne prostore, vidiš, da to da tla niso ravna, ampak da pač imajo nek nagib, da nekam pač gre. Hkrati pa kar nekaj detajlov, ki je bila pa streha za nič in je v bistvu prejedel obstoječo konstrukcijo in bi jo mogli prav zamenjati. A ostrešje? Ostrešje je klet celo bil zamenjan en del, ampak stikov je veliko tistih, le če klet pogledaš. Recimo tegale. Aha, vidim, ja, da je. A ne? Klet so pa sicer dal nov steber zraven, pa nov horizontalen nosilc, kapno lego. Ampak je tam je prejeden, se pravi, ali boš to tako pustil, jaz osebno tega ne bi tako pustil, če bi hotel to uporabljati nadaljne, za čas svojega življenja. Če pa to za, ne vem, za 5 let, pa malo skozi prste pogledal. Ne? No, kle se lepo vidi, da se je vse skup začel premikati, da se je ta kapna lega polomila, da je dol sedla in je za sabo v bistvu potegnila del strehe. Notranje napetosti v lesu se spremenijo in začne pač drugače se obtežbe prenašati v tla. In to je recimo en tak stik, ki rečeš, pa ne zdaj s temo, ne grem to popravljati, ne grem to podaljšovati, ne grem to sanirati. Ko bom enkrat to podrl, se ponavadi na lesu pokaže še, da je še nekaj več, da ni to samo to. Ne? To je recimo nekaj, kar nas mora skrbeti. To recimo, to pa gre lej skor cela roka, no to pa ni nekaj, kar nas mogli skrbeti. To je pa neka pojavnost na lesu, ker je samo načeloma pretežno tlačno obremenjen nosilc, se pravi steber, taka razpoka ni problem. Še vedno deluje, pa ok, zdaj, če bi res na pol padel, se pravi na pol šel ta steber, pa bi se prašal, kako sanirati, ampak še zmeram skup spet, pa funkcijo naprej upravlja. Ta prvo, kar je treba vse sprazniti, vse, kar ni nosilne konstrukcije, odstraniti. Potem ta prvo pregledati, v kakšni legi je pač objekt, ki je tista najnižja točka oziroma kam visi. Potem pa razmišljaš, ali boš to dvigal, ali boš tam skušal. Včasih so zgoraj shranjevali seno, pa pač stvari za na kmetiji. In so zaradi tega tudi stropovi nižji, ker ni bilo potrebe, da se več materijala porabi za to, da bi zdaj človek normalno gore stal. Pa še malo večji smo danes. Če bi mene nekdo vprašal, a ne jaz to podrem, a ne novo naredim, pa novo naredim, a ne to obnovim, bi ga ta prvo vprašal po potrebah. In če bi novo, kaj bi jaz bi tukaj le živel, bi jaz rekel, po mojem je bolj, da podreš pa narediš tako, kot te paše, pa boš o tem živel cel življenje. Če pa meni pač reče, Aljaš, ne, kaj bi rad imel delavnice, tam na un stran bomo imeli kompostne WC-je, pa da mi reče, zgore bi pa pač nekaj ljudi na slami spali ali pa na senu,
Bi pa rekel, ja, potem je pa treba razmisliti, morbiti se pa ga da rešiti, pa pač vzpostaviti za to, kar rabimo. Treba je res dobro zdefinirati vsebino, ki jo hočeš vnesti v objekt, ja. Če že imaš obstoječ objekt. Ja. Po vsakem primeru se treba zavedati, da gre v obnovo ali novogradno zelo velike energije. Se mi zdi, da se ljudje kar malo bojijo prenove objektov. Jaz po drugi strani se pa bolj bojim novogradnje recimo. Pa to samo zato, ker imam v Sloveniji res strašno kompleksno birokracijo glede novogradnje. Ne? Kar se prenove tiče mi najbolj, ker so objekti, sploh če so že dolgo na takole, da lahko sam probavaš tehnike, pa nisi v sporu z zakonom. Ja. Če pa delaš novogradno, moraš pa delati pač takimi materiali, ki so danes na držišču. To zdaj govoriš zaradi uporabnega dovoljenja, ker rabiš še certifikat. Še to, ja. Veliko ljudi reče, da je prenova težja in da zahteva več financ, meni se pa, jaz imam v bistvu za sabo svojo osebno izkušnjo in novogradno in prenovo, pa moram reči, da mi je prenova ljubša kot novogradno. Če se poglabljaš v prenovo, pa jo probaš razumeti, kaj se je skozi čez stavbo dogajal, ni toliko presenečen, poje veš, da je tam lahko pač nek zgnit nosilc ali pa nekaj, pač veš, da je in veš, da mora zamenjati. Če pa pač greš tako, da imamo tole narediti, pa bomo videli, kva bo, pa odpreš, pa vidiš, da je vse še slabše v smislu, ja, pa je veliko presenečen, ja. Pa moraš imeti tudi ta žar za to, ne? Moraš imeti žar za prenovo. A to je ta rahla norost. To je ta rahla romantična norost. Vesni in Joštu se iskreno zahvaljujem za deljeno znanje. Če pa vas zanima več o celostnem načrtovanju in razvoju posesti, pa vam priporočam, da se prijavite na YouTube kanal Najraste ali obiščete spletno stran www.najraste.si. Se vidimo!